V sredinem terminu po kratki radijski igri bo od danes naprej enkrat mesečno namesto glasbenega rondoja na sporedu povsem nova oddaja o kulturno-umetnostni vzgoji Grafoskop. Ta bo vsako zadnjo sredo v mesecu, na zahtevo pa tudi v obliki podcasta, zrcalila premisleke o kulturno-umetnostni vzgoji. Ciljno poslušalstvo je strokovna pedagoška in širša zainteresirana javnost. Namen oddaje pa je osvetliti polje in poglobiti razmisleke o tovrstni vzgoji, ki je pri nas še premalo v zavesti. Program Ars pa je zato nedvomno pravo torišče. Grafoskop. Premisleki o kulturno-umetnostni vzgoji. Na tretjem programu Radija Slovenija, programu Ars, smo kulturno-umetnostni vzgoji v preteklosti že namenjali tematsko strukturiran prostor. Z letom 2023 pa to nedvomno pomembno polje dobiva samostojno oddajo in podcast, prva takšna v slovenski medijski krajini. Grafoskop bo skozi pogovore, reportaže pa tudi kratke dokumentarce v širokih kotih in povečavah za zdaj enkrat mesečno in na zahtevo zrcalil premisleke o kulturno-umetnostni vzgoji. Oddaja nastaja v partnerskem sodelovanju s Kulturnim bazarjem, njen avtor in urednik pa sem Kleman Markovčič. Likovno podobo oddaje sta zasnovala ilustrator Ciril Horjak in oblikovalec Borut Kajbič, njeno zvočno podobo pa glasbena oblikovalka Darja Hlavka Godina. V prvo oddajo sem k pogovoru povabil sociologinjo in filozofinjo doktorico Renato Salecel, s katero bova poskušala vsej razpreti premisleke o sodobnem kontekstu vzgoje, kulture, pa tudi umetnosti in tako vsebinsko utiriti novo oddajo. Doktorica Renata Salecel, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Pa začniva z vprašanjem, zakaj je kulturno-umetnostna vzgoja pomembna za že razvite družbe? Ja, pomembna je res za vse družbe. V razvoju razvite družbe dejansko, recimo, če pogledamo otroke, preko risb, preko glasbe, preko svoje lastne ustvarjalnosti na nek način spoznavajo svet in spoznavajo sebe. Še posebej res pomembno je, da je vključena v obravnave tematik, ki so mogoče za otroke malo abstraktne. Recimo, če neke tematike vezane na klimatske spremembe ali pa nacionalistične, rasistične napetosti v družbi, nekako obravnavamo s pomočjo literature ali pa s pomočjo risbe, tako mislim, da recimo otroci začnejo na drug način ponotranjati. Zelo pomembno je tudi v današnjem času povečevanje raznovrstnih agresivnosti, da recimo skozi slikanice otroci razumejo tudi te problematike. Sploh otroci, ki so recimo žrtve družinskega nasilja, lahko preko vizualne komunikacije, tako da recimo sami rišejo, to je že del terapije, ali pa recimo da preko filmov in preko raznih, recimo, njim pristopnih slikanic ali pa knjig obravnavajo takšno problematiko. To je lahko neko odprtje v kasnejši nek razgovor ali pa recimo tudi neko reševanje situacije. Kaj se vam zdi je najpomembnejše za otrokov celostni razvoj? Jaz mislim, da neka stabilnost, psihološka stabilnost, pa seveda zdravo okolje. Mi vemo, da recimo se tudi recimo geni odzivajo na to, v kakšnem okolju živimo. Recimo raziskave pač kažejo, da če živimo ves čas v eni izjemni napetosti, ki je lahko povezana recimo tudi z revščino, z nasiljem ali pa z onesnaženostjo zraka, da se bo naš razvoj razvijal, mislim, šel v popolnoma drugo pot, kot pa če imamo neko stabilno, zdravo, tudi lahko rečemo neko predvidljivo okolje. Ta strah, da nikoli ne veš, kaj bo, ne? Recimo groza otrok, ki živijo v vojni, to se ti kaže v bistvu pravzaprav celo življenje. In vemo pa tudi, da travma gre lahko preko generacij. Ne? Lahko naslednja ali pa še tretja generacija pravzaprav na nek način še podoživlja travmo, ki se je nekoč zgodila.
Kako pa gledate na meje in pojem permisivnosti, ne le v kontekstu ene od oblik vzgoje? Mislim, da je res pomembno postavljati meje, ki niso nekako izrečene na nek krut, kaznovalen način, ampak v bistvu res prva točka, ena najpomembnejših točk socializacije, ki nas pripravi na to, da razumemo, kaj je dovoljeno in kaj ne, je v bistvu starševski ne. In starši moramo vzdržati upor, takrat, ko pravzaprav nekaj prepovemo, moramo tudi vzdržati to tesnobo in ta trenutek, da nas otrok morda v enem trenutku sovraži, ko recimo prepovemo, ampak recimo že otrokova varnost je povezana s tem, da sliši ne, da ne gre čez cesto, da se ne pravzaprav ne izpostavlja neke nevarnosti. Naša družba se je srečala s trkom dveh konceptov vzgoje, socialističnega, ki je v spredje postavljal skupnost, sodelovanje, tovarištvo, in demokratičnega z močnimi konturami zgodnega kapitalizma, pa tudi brutalnega neoliberalizma z izrazitim individualizmom. Kaj to pomeni za zdajšnje generacije otrok in mladih odraslih? Ja, jaz sem sama še bila vzgajena v tem starem sistemu in seveda ideologija je bila zelo drugačna. Prvo je bila zelo pomembna neka skupnostna ideologija in sicer, recimo, če pogledamo že znotraj športa, v šoli bil moto, potrebno je sodelovati in tudi drugač so pač bili postavljeni neki skupni cilji. Ne idealiziram prejšnjega režima, imel je tudi zelo veliko ideoloških komponent in recimo prepovedi opozicijskega delovanja ali pa recimo pisanja v določenem obdobju, manj določenem bolj, ki je bilo recimo kritično do komunistične partije. Hkrati seveda se moramo zavedati tudi, da je imel neke druge ideale vzgoje. Ta recimo stari ideal vse splošno razvite osebnosti je bil nek ideal vzgoje, ki je poskušal oblikovati človeka prihodnosti. To so imeli recimo vse socialistične družbe, pač nek ideal, da bomo oblikovali človeka, ki bo v prihodnosti živel v komunistični ali pa brezrazredni družbi, ki je bila pač eden od ideoloških ciljev tega režima. Mislim pa, da je bilo zelo dobro, da je bilo zelo malo neenakosti. Svojega otroštva se spominjam, da res v osnovni šoli in tudi v srednji šoli so bili otroci iz zelo različnih družin, revnih, manj revnih, ampak pravzaprav vsi so si lahko privoščili dobro izobrazbo, če so le imeli res dovolj podpore tudi v svoji družini. Mislim, to je vedno zelo pomembno, da otrok pravzaprav že zgodi v otroštvu nekako dojame, da je izobraževanje nekaj pomembnega in da ima tudi neko psihološko podporo v družini. Ni pa nujno, da so sami starši recimo izobraženi, da ta takšno podporo nudijo. Danes živimo v svetu, ki je zelo drugačen, kjer so otroci zelo hitro že vzgajani z idejo jaz sem prvi, poskrbeti moram za svoje dobro, jaz moram biti zadovoljen, srečen in mnogokrat tudi starši nekako prestopajo zelo individualistično, precej velikokrat tudi sebično, da se potegujejo predvsem za svojega otroka in tukaj je res manj sodelovanja, mnogo kje pride do več trenj v šoli. Seveda se pa tudi soočamo z novimi psihološkimi težavami otrok, še posebej zdaj po pandemiji vidimo res nek porast tesnob, depresij in drugih motenj. Tako da situacije so se spremenile, danes tudi smo bolj zaščitniški do otrok, otroci imajo manj te svobode, da se sami potepajo po ulicah. Mnogokrat niti ni, da se je tako zelo povečala neka nevarnost od zunaj, ampak sam ritem življenja se je tudi spremenil. Starši delajo pač mnogo več v popodnevih, kot so nekoč, mislim, nekoč so delali od zgodnih jutranjih ur, ampak potem na njih dveh, treh običajno so končali z delom na delovnem mestu in se seveda ukvarjali z zidanjem hiš in drugih mi opravili doma, ampak danes starši, mnogi starši zelo velik časa porabljajo, da
da popoldne vozi otroke iz enih aktivnosti do drugih, ki je zelo obremenjujoče, ta ritem je recimo obremenjujoč za starše in za otroke. Ampak ideologija neoliberalizma je res pripeljala do neke glorifikacije sreče in zadovoljstva, ki mislim, da sproža precej dejansko obupa in nezadovoljstva pri ljudeh, ker namreč sreča je res nekaj takšnega, kar ne moramo planirati, kar se na kratek rok morda zgodi, ne more biti pa to nek cilj, recimo, niti vzgoja, da bo otrok srečen, niti tega, da bomo mi poskušali biti, ne vem, kar naprej srečen. Življenje je polno ovir, mi odrasli in otroci se moramo na nek način z njimi ves čas soočati in otroke treba tudi kaliti, krepiti v tem, da se bojo sami nekako znašli, kadar jim ne bo šlo najlepše. Zdi se, da je pridnost še vedno ena od pogostih vrlin v naših vzgojno-izobraževalnih procesih. Nekateri jeziki te besede sploh ne poznajo. Kaj nam to pove v nas? Ja, Slovenci se res na nek način istovetimo z eno idejo, da je treba biti nekako marljiv, ubogljiv, mnogokrat tiho. Mene vedno preseneča, recimo, če primeram ameriške študente ali pa slovenske študente, koliko več ameriški študenti razpravljajo po predavanju ali pa že med predavanjem dvigajo roko. Medtem, ko sem slovenski študenti, je veliko bolj zadržani. Pri nas je tudi mogoče natašna samocenzura precej prisotna, da se posameznik ali pa posameznica bojita vprašati, recimo vprašanje, bojita se neke kritike, da morda vprašanje ni bilo samo dovolj dobro formulirano. Zato rada pozovem po predavanjih ljudi, da ni treba, da me vprašajo vprašanje, lahko mi dajo že odgovor, ne, da nekako probam spodbuditi diskusijo. No, mnogokrat po Ameriki moram pa reči, da z tem glorifikacijo močnega ega je pa tudi lahko situacija takšna, da ljudje brez nekih zadržkov nenehno govorijo, se poskušajo čim bolj promovirati. Skratka, zdi se mi, da že od začetka njihova vzgoja, še posebej mislim tukaj na višji srednji razred ali pa te dobre, mnogokrat zasebne šole, temelijo na tem, da probajo otroka čim bolj opolnomočiti, da se zna ves čas promovirati, predstaviti, debatirati, izražati. In pri nas je predvsem manj poudarka na to. In v bistvu je škoda tudi v tem, da v šoli mnogokrat takrat, kadar imajo otroci neke proste spise ali pa recimo takrat, kadar morajo pripraviti nek nastop, da je tukaj prisoten zelo tak strah pri otroku, da bo naredil kaj narobe ali pa tudi dobijo neko kritiko, ki jih hitro lahko zatolče in se potem kasneje ne bojo več upali izpostaviti. Vse pogosteje se pojavljajo tudi razmisliki o tem, da sta naša šola in učni načrt bolj prilagojena dekletom kot fantom. Kakšen je vaš pogled? To je na nek način res, ker pač to zbiranje točk in način ocenjevanja dejansko nekak nagrajuje to pridnost, ubogljivost, da je mnogokrat v socializaciji otrok fantkov, še posebej, ne, pa pridejo neki momenti, ko se želiš malce postaviti ali pa želiš nekako oporekati, ker s tem dobiš morda v svojem krogu drugih fantov neko prepoznanje, da nisi reva, da si upaš in mnogokrat, recimo, mnogi fantje tudi mogoče zanemarjajo šolo, ne dobijo tistih točk, ki so potrebne za vpis v določeno srednjo šolo ali pa na fakulteto, prav zaradi tega neke malo rahlo drugačne dinamike ali pa neke večje, rekla, nagnjenosti k kakšnemu tveganju ali pa tudi kakšnim lumparijam. Me je pa vedno čudilo, kako, kadar sem nastopala na šolah, pa več sodelujejo v diskusijah, recimo že v osnovni šoli, fantje kot pa deklice. Zato sem pred leti celo napisala eno kolumno o teh pridnih deklicah, ki so se mi nekako kar nekako malce zasmilile, ker se mi je zdelo, da jim ta pridnost in ubogljivost ne bo nojno v korist kasneje v življenju.
Kako pomembno pa je za razvoj posameznika primarno okolje, torej vzgoja staršev, in koliko manjka iz tega okolja zares lahko nadomesti sekundarno okolje, recimo šola, ali koliko posameznik sam v času svojega odraščanja in osebnostnega razvoja? Jaz mislim, da sta obe vzgoji pomembni. Namreč, če imamo recimo neko travmatično izkušnjo v družini, je lahko neka urejena šola ali pa recimo sploh nek empatičen učitelj ali pa učiteljica res v pomoč otroku, da najde v bistvu v šoli eno drugo okolje, ki mu bo pomagalo se nekako prebiti skozi težke čase, ki jih morda doživlja v primarni družini. Jaz mislim, da starši res potrebujejo eno veliko opolnomočenje. Res večina staršev želi otrokom dobro, morda pa nimajo nekih znanj, mehanizmov ali pa dostopa do neke lastne terapije. Mnogokrat, kadar recimo želimo rešiti neko situacijo z otrokom, nam je veliko pomoč, če lahko sami gremo v terapijo. Ne nujno z otrokom, ampak pravzaprav sami, da imamo neko neutralno instanco, nekoga, ki je samo naš, lahko rečem, ki nas posluša, ki nam lahko tudi kaj svetuje ali pa nam odpira neka nove poglede na našo situacijo. Namreč naši prijatelji, sorodniki, partnerji niso nujno najboljši pomagači, kadar recimo smo v težkih stresnih situacijah. Zato jaz bi si želela, da bi bilo res neke več neke pomoči staršem in v bistvu tudi, da starši čim bolj najdejo eno samo zaupanje. Res kot starši dejansko zelo velikrat dvomimo, ampak večinokrat pa mislim, da res poskušamo po najboljših močeh narediti čim več, čim bolje za naše otroke. Če pa živimo seveda v revščini in mnogo, mnogo ljudi danes živi v izjemno težkih razmerah, nam pa tudi vsa ta znanja ne bodo veliko pomoč, ker ta stres, recimo revščina, je tako grozljiv za starše in za otroke, da to v vsakem primeru recimo zelo, zelo negativno lahko vpliva na otroke. Zato res upam, da bomo kot družba tudi tukaj nekaj več naredili, prav to, da se te velike razlike v družbi na nek način zmanjšajo. Tudi pri izobraževanju danes vse bolj šteje pragmatično odločanje za profitabilnost nekega polja. Kje sta v tem konceptu humanizem ali, če rečem, umetnost, nekoliko širše pa tudi družboslovje? Ja, mislim, da šele počasi spoznavamo pomen teh ved. Recimo, prav v zadnjih diskusijah o pandemiji se pojavlja vse bolj razprava o tem, da se moramo naslednjih pandemij lotiti predvsem interdisciplinarno. Namreč, da ne gre samo za to, da razvijamo najboljša cepiva ali pa neka zdravila proti recimo virusu, ki se bo sigurno v prihodnosti kdaj spet pojavil, ampak da razumemo mehanizme, psihološke mehanizme, mehanizme skupinskega delovanja, mehanizme identificiranja z določenimi recimo teorijami zarote, lažnimi novicami in da razumemo pravzaprav psihologijo posameznika bolje in hkrati družbeno delovanje, družbeno odločanje in v bistvu tudi na nek način še posebej vpliv čustev, vpliv afektov na naše razmišljanje. Mi nismo samo racionalna bitja, ne? Nas zelo močno vodijo tudi čustva in nezavedni mehanizmi in skupinsko obnašanje ima velik vpliv na nas. Dan danes seveda družbeni mediji močno posegajo v skupinsko obnašanje ljudi, zato se pojavlja problem v znanosti, kako komunicirati znanstvena dognanja, da bodo ta dognanja se nekako kosala z mnenji raznih vplivnikov in vplivnic na družbenih omrežjih, ki lahko dejansko dosežejo veliko več ljudi, kot pa recimo znanstveniki preko svojih mehanizmov, s katerimi komunicirajo svoje vedenje. Mislim, da tukaj se pokazalo, da dejansko je
znanost znotraj te krize pandemije imela tako, rekla, manjšo vlogo, kot smo si želeli. Zavedati se pa moramo, da res znanost temelji na dvomu in znotraj znanstvenega diskurza ves čas pač poudarjamo, da nečesa še ne vemo. Kadar je pa zelo veliko dvoma v družbi, se mnogokrat poveča tesnoba in ljudje pa takrat, ko so močno tesnobni, iščejo na koga, ki ima jasne odgovore. In recimo teorije zarote nam mnogokrat ponudijo neke jasne, hitre odgovore, kdo je kriv, kaj naj bi bila rešitev. In hkrati nam razni populistični voditelji na nek način, kadar se z njimi identificiramo, lahko vsaj za trenutek odzamejo malce te tesnobe, ker mnogokrat populistični voditelji delujejo kot ljudje, ki tesnobe nimajo, ali ki nekako vejo, ki imajo neko trdnost in pričakujem, da v prihodnosti bo ta identifikacija še bolj pomembna in zato jaz mislim, da ta širši pogled, ki ga ponuje ta humanizem, humanistične vede in družboslovje, bo še kako pomemben. In tukaj je še eno področje, recimo umetna inteligenca. Mi zdaj sodelujemo v mnogih projektih, kjer recimo strokovnjaki za umetno inteligenco želijo neke razprave o etiki, o psihologiji, antropologiji, pravo in tako naprej. Tako da vsaj na nivoju Evrope smo naredili en korak naprej. Sama sem del ene skupine umetna inteligenca in humanizem, kjer opažam tudi, da ima kar precej strokovnjakov iz področja računalništva in umetne inteligence danes že neko drugo izobrazbo. Mnogi so naredili recimo dve fakulteti poleg računalništva, še fakulteto. Recimo oddelek, so študirali na oddelku za filozofijo, antropologijo, pravo ali kaj takega in to se mi zdi prava smer. Fikcijsko okolje družabnih omrežij, malo ste si jih že dotaknili, že tako rekoč nadomešča stvarnost ali pa vsaj odločno briše meje med njima, zlasti mladih, vse bolj pa že najmlajših. Kaj nam to pove v družbi, v kateri smo in nas samih? Ja, tukaj so zdaj velike razprave že recimo znotraj neuroznanosti ali se recimo sam razvoj otroka že popolnoma spreminja. Prav te dni je šla ena knjiga pri Polity Press v Veliki Britaniji, ki se recimo ukvarja s tem nevarnostjo iz neuroznanstvenega vidika tega, da smo v bistvu danes že od rojstva pravzaprav priklenjeni na razne stroje in v bistvu mnogokrat že vidimo pri otrocih, ne, da so tako zelo navajeni recimo teh pametnih telefonov in tablic in tako naprej, da se mnogokrat obnašajo v realnosti, kot da želijo recimo odmakniti neko osebo, ki jim ni všeč, kot da bi spremenili stran, recimo na tablici zamahajo z roko, ne, kot pedi proč. Ja, bojim se, da se tudi nam starejšim spremenila pozornost, da se je težje skoncentrirati, še posebej, kadar imamo razne neke oznake na naših pametnih telefonih, recimo, ki nas lahko zelo hitro zmotijo. Res je težje najti ta koncentriran čas, tudi da vzdržiš z nekim tekstom, ki ga mogoče ne razumeš, ali pa z eno dolgo knjigo, brez da si ves čas nekak motiš koncentracijo, ker begaš recimo od ene aplikacije do druge. Ja, jaz nisem negativno razpoložena do novih tehnologij, sama jih rada uporabljam. Sem pa precej previdna pri teh družabnih omrežjih in mislim, da tudi vse več ljudi res opozarja in ugotavlja, da lahko zgubljajo kar precej časa na teh omrežjih. Za mnoge seveda je pa to edini način, da lahko komunicirajo z svetom ali pa da lahko morda svetu drugim pokažejo, kaj delajo, recimo še posebej znotraj umetnosti. Je skoraj težko biti umetnik, če nisi na teh omrežjih prisoten, recimo, kjer deliš informacije o tem, kaj delaš in kjer se tudi informiraš o tem, kaj delajo drugi.
Pri prehodu v adolescenco se zdi, da z nagovori in relevantnimi temami postopoma izgubljamo stik z mladim človekom, pa čeprav nas ta takrat najbolj potrebuje. Čemu lahko to pripišemo? Zgolj težje obvladljivim razvojnim in generacijskim metamorfozam ali čemu drugemu? Jaz mogoče ne bi bila tako pesimistična. Jaz mislim, da mislim, da je potrebno zanimanje starejših za razmišljanje mladih in v bistvu tudi neka toleranca, kadar je to razmišljanje drugačno, kot je njihovo samo. Mislim pa, da tudi mladi pravzaprav imajo zelo radi komunikacijo z starejšimi, tako da jaz mislim, da vsaka družba poskuša najti neke nove načine, kako pravzaprav to komunikacijo izboljšati. Nedavno sem bila na Japonskem v Hirošimi, kjer se zdaj soočajo s tem, da ti zadnji preživeli napada z atomsko bombo leta 45 počasi umirajo in recimo oni zelo razmišljajo o tem, kako njihove spomine nekako ohraniti za mlade in spomnil so se enega zelo lepega modela, da recimo mladi poslušajo starejše, mnogokrat recimo posnamejo njihove spomine, potem pa te spomine v svoji interpretaciji pripovedujejo naprej. Lahko ustno, lahko pa tudi v vizualni obliki, recimo z slikanjem, z risanjem in tako naprej. In seveda v tej interpretaciji vedno dodaš nekaj novega, kar pa ni slabo, ker tudi tisti, ki se spominjajo, kaj se jim je zgodilo leta 45, vsakokrat, ko pripovedujejo, nekateri recimo kar rahlo spremenijo ali pa se začnejo malce drugače spominjati, ko so slišali spomine od nekoga drugega. Vemo, da spomini so precej manj trdni, ne, veliko bolj pod vplivom družbe, drugih ljudi, pričakovanj, kaj mislimo, da je pravi spomin in podobno. Če se za konec spet vrneva k kulturno-umetnostni vzgoji, v začetku sva govorila o njenem družbenem pomenu, kakšen pa je ta za posameznika, zlasti v luči zgodnega razvoja lastnih potencialov ali širitvi miselnih horizontov tudi v drugih, na prvi pogled manj sorodnih naravoslovnih disciplinah? Ja, mislim, da v zgodnjem otroštvu je res pomembno, če otroci imajo čim več možnosti dejansko se izražati likovno, pa tudi s pisanjem, z recimo delanjem skulptur ali pa karkoli. Sama sem kot otrok izjemno rada ustvarjala. Je pa res, da so bile pa takrat, da je bilo pa takrat likovna vzgoja veliko bolj klasično poučevana in moja želja postati recimo malo boljša v slikanju se na neki točki končala zaradi tega, ker nisem znala res zelo, zelo dobro narisati portreta. No, danes mislim, da se to ne bi zgodilo, ker je veliko večja toleranca do tega, da ni nujno, da mora biti portret takšen, da popolnoma ne nek način odslikava realnost posameznika ali pa posameznice. Tako da mislim, da se nekatere stvari spreminjajo na boljše. Ne? In mogoče bi lahko danes se poslužila novih tehnologij in bi s tem ustvarjala. Včasih se pač, nažalost, potem, ne vem, moja karijera tega le slikanja portretov se je v srednji šoli, nažalost, končala, ker tudi nisem imela dovolj dobre neke dodatne vzgoje, kako ta portret narediti. Sem pa naredila par kar lepih portretov svoje sestre, ki sem jih nedavno dala v okvir in sem jih podarila zdaj lepo tolikih letih kot eno rojstno dnevno darilo. Doktorica Renata Zalecelj, najlepša hvala. Hvala vam. To je bila prva oddaja Grafoskop o kulturno-umetnostni vzgoji. Zasnoval sem jo Klemen Markovčič, tehnično pa jo je uredil Urban Gruden. Oddaja je dostopna tudi v obliki podcasta. Produkcija uredništva za kulturo, januar 2023.